Pozdravljeni v novi vdaji Študentske zadeve. Potem, ko so nekatere države legalizirale uporabo konoplje v medicinske namene, so se podobne pobude pojavile tudi v Sloveniji. Nastal je predlog zakona o konoplji, ki ga je podpisalo več kot 10.000 volivcev, vendar mu je slovenska vlada rekla odločen ne. Da ima konoplja koristne učinke, je znano že dolgo. Čedalje pogosteje pa je v medijih in na ulici slišati, da kanabis kratkoročno deluje kot učinkovit analgetik ter znižuje očesni tlak, blaži simptome pri bolnikih z AIDS-om, nekaterimi rakovimi obolenji ter glavkomom. Zdravilne učinke marihuane pravzaprav ne moramo zanikati. Marihuana je zdravilna rastlina. Jasno nekaj, da je uporaba marihuane pri ljudeh, ki imajo recimo rakova obolenja in imajo težave po obsevanju, hujšajo in tako dalje, je se pokazala marihuana kot zelo učinkovita proti bruhanju. In seveda se je tudi pokazala tudi kot učinkovito zdravilo proti bolečinam. Hkrati se je pa tudi pokazala kot dobro zdravilo pri spazmičnih obolenjih, kot je recimo multipla skleroza. Po drugi strani pa obstajajo dolgoročni negativni vplivi na fizično zdravje, obtočila in dihala. Kajti ve se, da marihuana pač poviša krvni pritisk in tudi frekvenco srca, kar je pri ljudeh, ki imajo pač občutljive kardiovaskularni sistem, lahko tudi usodno in se lahko konča tudi z smrtnim izidom. Gledano na splošno ima marihuana določene stranske učinke, je psihoaktivna snov in zato je pametno, da imamo na nek način regulirano, da povzroča na tak način, da povzroča čim manj škode. Kljub nekaterim negativnim učinkom pa je konoplja v Sloveniji zelo priljubljena. Med snemanjem naše vdaje smo se namreč odločili izvesti eksperiment, da bi ugotovili, kako hitro lahko pravzaprav kdorkoli pride do prepovedane substance. Odpravili smo se v center Ljubljane, pristopili do prvih dveh fantov in ju povprašali, če morda vesta, kje bi lahko kupili kakšen zavojček trave. Zaradi skrite kamere pogovora nismo ozvočili, sta nam pa povedala točno, na koga naj se obrnemo. Kljub ilegalizaciji bi torej lahko v manj kot četrt ure kupili marihuano. Jaka Bitenc, predsednik Slovenskega konopljenega socialnega kluba, se že nekaj časa trudi za legalizacijo. Predlagal je zakon o konoplji, med drugim pa kandidira za evropskega poslanca. Ampak to bom naredil, to delam sam zaradi tega, da bom imela konoplja medijsko pozornost. Da boste vi ful snemali, da boste tam konoplja, da bo posod konoplja. Ker pol, ko bo posod konoplja, se bo mogel sistem sprijazniti, da je legalizirana. Ne? Ker jaz živim tako, da je že legalizirana v bistvu. Ne? In kaj bi njena legalizacija pravzaprav pomenila za Slovence? Eno svobodo, jaz mislim. No. Jaz primerjam to zadevo, to vojno, ki jo zdaj dogajamo proti drogom oziroma ki jo sistem proti nam dogaja, primerjam s fašizmom. Elvis Mahnič je pred 3 leti zbolel za rakom na anusu, bil je operiran. Pol leta po operaciji so se pojavljali krči, bil je popolnoma izčrpan, pomislil pa je celo na samomor. Tako mi tudi en dan prijateljica prinese na najlonu namazano konopljino smolo in me nagovori, naj si probam to smolo namazati na rano, ker itak nimam več kaj dosti za izgubiti. Rečeno, storjeno, koščke te smole sem se grel, si jih zalepil direktno na rano in postopek ponavljal vsaki dan, dokler te smole ni zmanjkalo. In prav ta smola mi je že po nekaj dneh pomagala pri tem, da se energija začela vračati v moje telo. Elvisu, ki je na YouTube objavil svojo življenjsko zgodbo, je hašiševo olje precej pomagalo. Pozitivne učinke pa izkuša tudi Jaka, ki je diabetik že od osnovne šole. 23 let jemlje inzulin, vendar kar 70% manj, kot ga priporočajo zdravniki. V prvem segmentu konoplja pač ok, meni kot diabetiku znižuje sladkor, ampak prvo konoplja zrihta človeka v glavi. Če je človek raztresen, ne more normalno razmišljati. Rabimo biti umirjeni, da lahko razmišljamo in to je prva zadeva, ko človeka umiri. Ne. Adrenalin se spusti, zniža pritisk, čisto odvisno od konoplje. Na koncu
Sebični ljudje so postali nesebični. Ne? Konoplja je ena sama pozitiva. Najslabši pri konoplji smo ljudje, ki pišemo zakone. Največjo težavo predstavlja črni trg. Dobra 2 ml hašiševega olja staneta kar 175 evrov. Nekateri tolikšno količino porabijo v enem mesecu, spet drugi v parih dneh. Prekupčevalci pa na ta način dobro služijo, po drugi strani pa se bojijo za svoja življenja. In kdo pravzaprav drži v rokah vse niti? Prek srbske mafije, no? Uh-huh. Kaj je glavno, v bistvu v Sloveniji, pa v Španiji, pa na Hrvaškem, pa v Srbiji. Pa v bistvu v Avstriji, brez vize, da vam naštevam, oni so pač ta glavni, iz Kosova v Avstrijo se fura vsak dan 20 kg konoplje, no, v tovornjakih. Postavlja se torej vprašanje, ali smo Slovenci sploh dovolj zreli za legalizacijo marihuane. Morda ne bi bilo slabo, da bi se zgledovali po Nizozemcih, na ta način povečali prihodek v državno blagajno, zamajali lobije farmacevtske industrije in kar je najpomembneje, olajšali bolečine vsem tistim, ki trpijo za težko ozdravljivimi boleznimi. Ostanite zdravi in se vidimo v prihodnji oddaji Študentske zadeve.